Prvi koraki v svet nogometa so vedno pomembni, ponavadi prižgajo odločilno iskrico, ki se pogosto razplamti. Kako močno je precej odvisno od tistih, ki najmlajše usmerjajo na poti nogometnega odraščanja. V slovenski nogometni družini jim namenjajo primerno pozornost in zagotavljajo ustrezne pogoje za njihov razvoj. Da otroci radi hodijo na vadbe, da se radi ukvarjajo s športom in da je to športno okolje za njih tako, ki jim prinaša veselje in igro in tudi del tekmovalnosti, ampak ne stres, ne obremenitve in to je najbolj pomembno. Trenerji najmlajših nogometašic in nogometašev so v vseh pogledih pomembna opora pri krmarjenju med otroškimi željami in realnimi cilji oziroma izzivi, ki jih prednje pogosto postavljata družina in okolje. Pomembno je pri treniranju nogometa, da se otroci, ko se na začetku srečujejo z nogometom, srečajo s prijaznim in prijetnim športnim okoljem, v katerem uživajo in predvsem tudi, ki je takšno okolje, ki je dovolj sproščeno, da se lahko učijo. Čeprav tekmujejo, naj tekmujejo oni, ne smemo preveč tekmovati odrasli, od staršev do trenerjev, do klubskih delavcev, kajti moramo razumeti, da delo z otroci je drugačno, je posebno. Ne smemo metode ali način dela odraslih ljudi in tekmovalnost odraslih ljudi prenašati na otroke, ker je to tudi naša družbena odgovornost, da večino teh fantov bomo pripravili na življenje, bomo vzgajali, bomo razvijali njihove sposobnosti. En majhen delček njih bo pa na koncu preko dobrega sistema, pravega okolja, uspel tudi priti na veliki oder nogometa. In bistveno je to, da poudarimo, da nogomet otrok je poseben in ga moramo znati, so ustvarjati skupaj vsi odrasli, ki smo del te nogometne igre. In iz tega naslova so pomembni tudi temelji, na katerih se nekdo podaja v svet trenerskega poklica. Vezan pogoj pri nas za vpis je končana srednja šola. To je tudi pogoj, ki ga določa država z zakonom o športu. Potem pa minimalno 3 leta igranja nogometa, tako da vsi so predhodno igrali nogomet. Trenerski seminar za bodoče trenerje je prva stopnica druge kariere v nogometu. Mnogim ta poklic, ki mu lahko rečemo tudi poslanstvo, predstavlja nadgradnjo aktivnega igranja. Ja, kot igralec je eno kot usposabljanje za trenerje, pa drugo veliko novih in dobrih stvari se naučiš kot igralec, jih nisem imel takih informacij. To poseben izziv torej je ostati v tem športu? Mislim, če ga moraš rad, ne. Mislim, jaz uživam v tem, vidim, da tudi predavanje, mislim, da ni licenca nasploh mi je bila zelo zanimiva, tako da mi ni bilo težko le preživeti nekaj dni. Ja. Tudi pri usposabljanju je vedno nekaj novega, tako tudi nas čaka v tem primeru nekaj novega kot v prejšnjih cikluzih. Obisk predsednika nogometne zveze Radenka Mijatoviča na seminarju za bodoče trenerje je imel še eno sporočilno noto. Udeležencem je razdelil posebne kartončke z vsebino, ki jo zavešča trenerje o njihovi vlogi in poslanstvu pri delu z mladimi. Tako da ne bodo imeli pred sabo samo cilj o strokovnem delu, ampak tudi to stalno pred očmi, da delajo z otroci. Kandidati za pridobitev C-trenerske licence usposabljanje za okrožje ob pomoči mladih nogometašev tokrat so prišli iz gorenjskih klubov. Pripravijo torej vadbo starostno kategorijo, s katero se tudi podajajo na trenersko pot. Mi pa kot mentori opazujemo izbor vaj, način vodenja, organizacijo, imamo veliko kriterijev, katere potem analiziramo skupaj s kandidati, da so potem oni boljši, ko končajo ta tečaj. Vse z namenom, da sebe in svoje varovance odpeljejo proti višjim nivojem treniranja in igranja in se obenem pripravijo na prihajajoče tekmovalne izzive.